prvič javno v videoposnetku razkrivam svoj izdelek, ki ga prodajam na Etsyju in rada bi ti brezplačno pokazala, kako lahko uspe dobro zaslužiti tudi tebi. Na Etsyju res lahko zaslužiš tudi s povsem enostavnim izdelkom. Da bi uspelo tudi tebi, sem se povezal s Kajo Princ, ki je ena najbolj uspešnih Etsy prodajalk v tem trenutku v Sloveniji. In brezplačno ti bo pokazala, kako lahko zaslužiš že ta torek.